Živjo, kako speči kruh vedo najbolje naše babice, mame, pa tudi jaz. Vas bom naučila. Za peko kruha potrebujemo moko, mleko, kvas, sol, pa tudi žličko sladkorja. Najprej bomo moko, kilogramo moke, stresli v posodo. Tako, to je pripravljeno. Dodamo 3 ščepce soli. Kruh bi lahko bil tudi neslan, tak je še bolj zdrav, ampak ni pa tako dober kot slan. V skledico nalijemo malo mleka, deci ga bo dovolj, lahko pa tudi več, in ga ogrejemo. Mleko ne sme biti vroče, naj bo samo toplo. Če je vroče, potem ne bo uspelo. V toplo mleko bomo dali žličko sladkorja. Sladkor bo hrana kvasovkam. In žličko moke premešamo in v to dodamo polovico kocke. Za kilogram moke bo polovico kocke dovolj. Takole. Premešamo. In pokrijemo s krpo. In pustimo 15 minut. V tem času bo kvas narasel za približno še enkrat toliko, kot je sedaj. Kvas vzhaja, mi pa počakamo 10-15 minut. Kvas je vzhajal, pustila sem ga dlje kot 15 minut, skoraj pol ure, zato da bo kruh res dober. Zlijemo ga v moko in dodamo toplo vodo. Zdaj, nekatere mame bodo verjetno to testo naredile bolj suho oziroma bodo dodale manj vode, nekatere več. To jaz naredim kar po občutku. Zdaj, moje izkušnje so take, da več kot dodamo vode oziroma bolj kot je mokro testo, dalj časa kruh ostane svež. Če je testo presuho oziroma gosto, ali kako naj rečem, potem se že naslednji dan lahko tudi drobi. Če pa dodamo več vode, se pa ne drobi. Ampak to pa po občutku naredite. Testo je potrebno dobro zgnesti. Tako kot sem rekla prej, lahko je bolj suho, vendar jaz kar
spustim. Prej je vzhajal kvas, sedaj bo vzhajalo testo, pokrijemo ga s krpo in tokrat počakamo dlje časa. Pol ure zagotovo, če ne še dlje. No, pa poglejmo, kako izgleda to naše testo. Krasno. Znam. A ne, da znam. Tako, to je moj način. Zelo poenostavljen. Mogoče stare mame tega ne počnejo na tak način, ampak sodobne gospodinje pa. Tako, vse, kar je potrebno, zdaj to testo previdno skoraj da prelijem, a ne, ker je precej mokro. V model za kruh, lahko bi ga tudi na, kako se reče, Peter, kako se reče? Štamp. Ne. To je pladen. Ne. Kako se reče? Na tole. Kako se temu reče? Nagradno vprašanje pišite učiteljici Jani v spodnje komentarje. Nadaljujmo. V glavnem, naše testo je v modelu za torto. Ker bo skoraj tako dober kruh, kot je dobra torta. Damo v ogreto pečico in sicer na 200, lahko tudi 220 stopinj. Kruh bomo pekli, dokler ne bo zgoraj skorja zapečena, rahlo rjava. Pekač. Kruh je pečen. Diši. Vzamemo ga ven iz pekača. Tudi mačko diši. Tako. Če želimo, da je skorja mehka, skorjo premažemo z maslom. Kar takoj, ko ga vzamemo ven iz pečice, ko je še vroč in se maslo na skorici lepo stopi. Tako. Se pravi, da bo skorja mehka, jo premažemo z maslom in pokrijemo s krpo. Čez pol ure pa večerja in zjutraj zajtrk. Pol hleba za nas, druga polovica za moja starša. Ta kruh ni pečen po receptu sestre Vandeline, Karoline, Berte, niti po receptu Bineta Volčiča. To je čisto moj recept. Ala Jana in je odličen. In čeprav ne maram kuhat in pečt, znam kuhat in pečt.